znanstvenikov in kraje intelektualne lastnine, sem se odločil, da zberem vso inteligenco YouTube-a oziroma natančneje njihove komentarje. Idejo sem dobil tu. 171 moj šupa kašljefer. Okej. S, T, O, P. Recimo, kaksna čiška bi super pasala tu. XD. Googlal sem 530 minut in nisem uspel razbrati, kaj pomeni čiška in kaj pomeni kaksna čiška. Zvenelo mi je pa zelo češko, kot češki sandali in češki turisti. Če bi bilo vsi slovenski filmi taki, bi jih mogoče celo gledal. Če bi bilo... Slovenski filmi taki. Ni vsak dovolj inteligenten, da bi dojel satiro na slovensko zaprtost v mnogih aspektih. Institut zbihača? OMG, LMAO, svaka taka stari malbulga trgate že z videom. Prid da spet spijemo kako vodku. Nema veze, če ti ni rođen dan. Tretji film, kaj je bilo to objavljen? Ajde, da gremo. Vsi gledat ta video. In pridemo do milijona ogledov. Za? Plus thumbs up, da bodo vsi to videli. Pol pa, ko da ste neke kite, ko pa ste cigani, pol pa, če nič ne naredete, če je kaj ful pomembnega, če pa je kaj ful malega, te pa vas kuj briga. Aman, ti ni Street Days 9, ki je nikad vozio, volan, kad se zašteka, moš bit krken svih krkena, da ga pomjeriš. Postav dile pod zadnja kolesa drugeč, viš da ne zagrapa v asfalt. Se pa na začetku povedi naredi velika začetnica in na koncu pika. Na takih kretenih kot si ti, temelji rdeča baza. Zaradi takih primitivcev pa je osnovnik tam, kjer je. Det je prava faca. 5 zvezdic za to ti video. I tak. 3 nje všeč mogoče z okiju in njenima sinoma. Njenima sinoma. Svaka čast, dej oči, ugasem luč, pa nehi repat. Ha, ful funny. Funny, drugič googlej porniče, to ni you porn, to je you porn. No funny here. YouTube. Funny? You porn funny. Oh ja, če ne druga, so naši politiki za vice iz njih dobri delat. Dela dobri. Zakaj dobri? A nada da je boljš, če se reče dobri delat. Ja. Kaj bo te angliško rapo, če smo v Sloveniji? Jo. Komentar pod Foxy Teens. Zmeri, ko poslušam, tako mat me mori, ko nisem več mlad. Star pa tudi nisem. Imam 18 let. Sam, rad bi, da bi jih imel 10. Sam ne v tem sajtu, ampak v 90-ih. V okolici Ptuja se skriva pedofil. Jaz bi tu je hamburger, prinesi mi ga v Kulandijo, v Big Banga.
Pa lahko si bolj malo oblečena. Na srce vam polagam, da če želite zapisati dober YouTube komentar, odklopite možgane in udrihajte po tipkovnici nekontrolirano. S tem bom imel več dela jaz, ki bom lahko v prihodnje interpretiral nove komentarje.